To smím. Čujo, moje ime je Lucija in dobrodošli nazaj na mojem kanalu. Če ste pa prvič tukaj, pa lepo pozdravljeni in me veseli, da ste kliknili na tale video. Čaki, ne še kliknem stran. Preden karkoli začnemo oziroma preden jaz nadaljujem tale video, prosim, naročite se na moj kanal, spodaj je rdeč gumb subscribe, če imate YouTube v angleščini, če pa vam piše naroči, pa kliknite to, nič vam ne bo zaračunal, nič vam ne bo telefon pisku, samo pač na vašem feedu oziroma na YouTubeu se vam bo pokazal moj video, ko ga uploadam oziroma ko objavim nov content. Torej, današnji video bo odgovarjanje na vaše vprašanja, ki ste mi zastavili na mojem Instagram profilu. Že nekaj časa nazaj, ampak zdaj sem imela izpitno obdobje in enostavno je bilo toliko stvari, da še sobe nisem imela časa pospraviti oziroma razmetala sobo že en mesec. Tako da, za ta video sem pospravila tale del posle, vse ostalo je na tleh, bolj že tega ne vidite. Ampak ni važno, v glavnem, danes bom odgovarjala na vaše vprašanja, ki ste mi zastavili na Instagramu. Vprašanje imam screenshotane tukaj na telefonu, bojo pa tukaj se tudi pojavlja poleg mene, tako da boste lažje sledili odgovorom. Pa začnimo s prvim vprašanjem. Kako si prišla na idejo, da snemaš svoj vlog? Če po resnici povem, kako sem prišla na idejo, gledala sem veliko različnih youtuberjev, že, ne vem, že ene 5 let jih po mojem gledam in realno sem si želela videti, kako je biti za kamero oziroma na ekrančku, če lahko rečemo. In že od nekdaj sem tako odprta oseba, ki je rada v pozornosti. Več ja, ni mi problem stopiti pred kamero in mislim, da sem prav zaradi tega začela snemati svoje vloge. Je pa tudi res super, ker ko pogledaš, ne vem, za 2 leti nazaj, imam v bistvu kot svoj dnevnik in lahko gledam vsa potovanja, vse dogodivščine, ki so se mi zgodile, tiste seveda, ki sem objavila. In je v bistvu tako kot en mini e-dnevnik in ja, bom imela še za spomin še za nekaj časa. Naslednje vprašanje je povezano s pizzerijo pri Jurku, tam kar delam. Kakšna lepa izkušnja se ti je zgodila, ko si bila pri Jurku? Ja, zgodil se mi je veliko lepih izkušenj, prijazne stranke, dobra napitnina. Tako lepa izkušnja je pa, ne vem no, lahko bi rekla, da ko sem spoznala Julie, to je ena gospa iz Amerike, ki je bila v Moravčah oziroma tukaj, kjer jaz delam, v tej pizzeriji. In ja, in potem sva se pogovarjale eno leto in to sem bila naslednje leto že pri nej doma v Ameriki za en teden. Tako da, mislim, da bi to ena lepših izkušenj, da sem spoznala eno toliko redo osebo in da sem na to pol lahko še nekaj potovala oziroma pri nej živela. Tako da reš super, Julie, rada te imam. Naslednje vprašanje je, si že kdaj delala IQ test, če si kakšen rezultat si imela? Realno, ne vem, če sem že kdaj reševala pravi IQ test. Če prosim svojem, bi po mojem imela povprečen rezultat. Ne vem, no. Nisem nekaj wow nadarjena, tudi nekaj podpovprečen se mi zdi, da nisem. Ampak ja, mogoče bi ga pomogla enkrat rešiti. Pa bi videla, tako da ne, nisem še reševala IQ testa. Naslednje vprašanje je, kje delaš? Kot sem že omenila, delam v pizzeriji pri Jurku, to je v Moravčah. Pridite kaj pogledat, super pice, kalamari, ocvrt sir, odlično. Delam pa tudi prek študentskega servisa v vrtcu in pa enega fanta učim angleščino. Tako da, ja, malo sem tam, malo sem tukaj, malo sem povsod. Kako si začela snimati za YouTube? Najbrž snemati, oziroma, a pa če je tole v hrvaščini, ne vem. Kako sem začela snemati za YouTube? V bistvu prvič sem z mojo kamero, ki jo imam že od Berme po mojem. Sem posnemala en video in v bistvu sem ga imela pri sebi, zmontiram ga vse v nulo, po mojem ene 1,5 leta in ga nisem objavila, zato ker me je bilo preprosto preveč sram, oziroma se nisem upala. In potem sem v bistvu nekako spoznala, da ni važno, kaj si drugi mislijo o teb, važno, da si ti srečen, da se ti sam v sebi počutiš zadost oziroma, da si pač v redu in da ne rabiš drugih potrditev kot sam od sebe. Tako da ja, pa sem pa objavila prvi video, ne vem, mislim, da je bil april, čak te bom šla pogledat. Ok, zdaj, če sem tle na videih in če zarobljam čist dol, je bil prvi video Storytime, Missed My Flight London, v angleščini video, ko smo zamudili avion iz Londona. Objavila sem ga pa, čak te,
Ok, ima 2000 ogledov, super. Objavila sem ga pa 17. aprila 2017, tako da velik 17 vidim. In ja, zanimivo. Pa nadaljujemo k naslednjemu vprašanju. Ta pa je... A ja, veste kaj sem pozabila povedati? Nekateri so mi zastavili tudi vprašanja v angleščini, zato ker imam veliko prijateljev izven Slovenije. Tako da na tista vprašanja pa bom odgovarjala v angleščini. In to je tudi eden naslednje vprašanje. When are you coming back to Trstenik for holiday? I don't know when exactly I'm coming back, but I'm sure gonna go back to Trstenik. If you guys don't know where Trstenik is, it's on the south. I think it's south, yeah. On the south of Croatia, like really down on the south. It's on a half island, I think. It's called Pelješac, and there's a small little town, it's called Trstenik, and it's beautiful. Like it's really beautiful, and I met so many amazing people down there, and you guys, I love you, I still remember you, and yeah, I hope we'll meet again someday. Naslednje vprašanje pa je že v slovenščini. Kakšen odnos imata s bratom? Se razumeta, si pomagata, and so on. Ja, no. Včasih sva se z mojim bratom Rokom, najbolj ga vsi poznate, Rok, sva se veliko tepla, oziroma sva se kregala čisto za vsako stvar. Zdaj pa moram reči, res, on je že starejši, jaz sem malo starejša. In res, si pomagava, se vozva in drugega, prideva iskat na zabave, če je treba, žurke, karkoli. Tako da, jaz mislim, da imava kar v redu odnos, tako da upam, da tako ostane še naprej. Naslednje vprašanje je... Ok, povej širnem svetu, koliko so veliki tvoji balkoni. Ne vem, če te res toliko zanima... Ok, samo sekundico. Ampak ne vem, kaj ti bo zdaj to pomagalo, tako da upam, da ti ta informacija pride prav, koliko so veliki moji balkoni. Ne vem, če hočeš mi nove ploščice položiti komod, ni panike, lej, se slišva. Naslednje vprašanje je, v koliko državah si že bila? In prosim spoveda, ne vem na pamet, tako da sem si prej napisala, v koliko državah sem že bila, sam da najdem. Ok. Torej, če jih preštejem, 1, 2, 3. Trinajst, od tega so bile v bistvu tri States of America, tako da mogoče 16, če štejemo toliko države. Bila pa sem na Hrvaškem, v Bosni, Črna gora, Grčija, Italija, Francija, Španija, Avstrija, Nizozemska, Velika Britanija in pa v Kanadi, oziroma na Niagarskih slapovih. Če pa štejem še USA, oziroma Združene države Amerike, sem bila pa v Arizoni, Kaliforniji in pa Ohio. Tako da ja, bila sem v kar nekih državah že, planiram še ene par takih izletov oziroma potovanj, tako da bomo spoznali še malo širši svet in pa druge kulture, tako da iskreno priporočam, če imate, ne vem, če imate 400 evrov na šparanih, se da mrskam pride, tudi z avionom, tudi z vlakom posod. Tako da, to je res nora izkušnja, da lahko vidiš to v državo, toliko različnih kultur, načinov življenja, ker pa lahko res ceneš tist, kaj imaš tukaj doma, kako mi živimo, kaj jemo, s čim preživljamo naš prosti čas, res super izkušnje. Naslednje vprašanje se glasi, kaj delaš in kako si danes? O, hvala. Kaj delam? Trenutno nič, snemam video, kaj ti kaj. Ne, drugač, kaj delam? Nič, zdaj sem se učila za izpite. Zdaj pa nič, zdaj pa poletje 2019, bring it on, ne? Bring it on. Ok, naslednje vprašanje je že v angleščini. Ponovno. If you could be an animal, which one would you be and why? I would definitely be a bird, because even when I was a child, I had this dream of flying, like flying down the stairs and turning around, going outside my house and up to the sky and above my city and all that stuff. And yeah, I would definitely be a bird, because I think it's amazing to
to be out in the fresh air and just fly like nobody even cares about you. And yeah, I think that would be amazing, being a bird. So yeah, I would probably be a bird. Ok, naslednje vprašanje očitno prihaja od enega mojega bivšega sošolca ali pa sošolke. Kakšen odnos imaš s svojimi bivšimi sošolci? Ste ohranili stike? Ja, z nekaterimi ja. Se vidimo na tedenski bazi, mislim, da, no, vsaj zato, ker delam v pizzeriji. Z nekaterimi pa jih nisem videla že od osnovne šole, ampak upam, da jim gre odlično v življenju. In ja, treba bo počas kakšno oblepenco narediti, tako da bivši sošolci, sošolke, če ste za, hit me up. Bomo zrihtali nekaj, če ne drugega, vsaj tako, da se malo vidimo po družbo, kaj pojemo, popijemo. Naslednje vprašanje se glasi, kako bi z eno besedo opisala obisk Amerike? Ok, ta je pa malo težji. Če bi jo dala v slovenščini, bi dala fenomenalno. Če bi pa v angleščini mogla, bi pa rekla life changing. Pa vem, da malo se sliši, kakor da pretiravam, ampak res, pač, že to potovanje in da sem bila v bistvu sama na tem potovanju, je bilo nekaj izjemnega. In mislim, da bi mogel to vsak človek doživeti in probati, saj za 2 dni jeti nekam sam, da čisto odklopiš glavo, da spoznaš nove ljudi, da si primoran k temu, da pač komuniciraš z drugimi, ne samo s tistimi, ki jih poznaš. In ja, jaz mislim, da je bil super, tako da res life changing in pa fenomenalno. Smo že pri ne vem kjerem vprašanju, ker ne štejem. Kaj bi rada počela v svojem življenju? Težko vprašanje. Trenutno sem v takom obdobju, da ne vem, enostavno ne vem, zaključujem faks, stara bom 22 let, ali gre iti v službo, ali delati še prek študenta, ali imeti otroke, imeti družino, še kaj potvrd, ne vem, enostavno ne vem. Tako da, če imate kakšne predloge, ne, hecam se. Ne vem, enostavno ne vem, kaj bom počela v življenju. Seveda, če se ponudi službena priložnost, jo vzamem, če ne, pa malo potvrd. Še malo uživati življenje, pa se pa počas zresent, pa delati na družini in pa vsem tem. Naslednje vprašanje se glasi, katero šolo obiskuješ? V bistvu zdaj bom zaključila fakulteto za predšolsko vzgojo v Ljubljani. Pedagoško fakulteto seveda. Prej sem pa hodila na srednjo vzgojiteljsko šolo v Ljubljani. Ista stavba, vse isto. Tako da ja, to je bila moja srednja šola in pa to je bil moj faks. Ne mislim jeti na magisterij, zato ker enostavno se mi ne da še 2 let zabiti v šoli, tako da mogoče pa kdaj ob delu, nikoli ne veš. Next question, naslednje vprašanje. Ali imaš kakšnega hišnega ljubljenčka in če da, oziroma ne, kako mu je ime? Ja, imam Rok. Ne, hecam se. Ne, nimam hišnega ljubljenčka, nikoli nismo imeli, ne ribic, ne, ne vem kakšnih hrčkov, ne psa, nikoli nismo imeli hišnega ljubljenčka. Lahko pa rečem, da če bi imela, ne bi imela v bistvu domačo žival, ampak bi imela od živali, bi imela konje. Edina stvar je pač, edina žival, ki bi jo imela doma, oziroma... Ja, doma. So, next question is in English, so that's why I'm gonna read it in English. And I'm sure this one is from Sophia. Love you, Sophia. What was your favorite part about Cleveland? Okay, so my favorite part about Cleveland, like, the first thing that comes to mind is you and your family, Sophia, because I think that you made Cleveland so much better. If I would just stay in a hotel or somewhere in the city and not with you guys, I think I wouldn't be so impressed by Cleveland. So my favorite part about Cleveland was you and your family. So yeah, from the city, I think the boat ride around the city, that was my favorite part if we're talking about the city, the center. So yeah, but mainly you guys. Ok, naslednje vprašanje, oziroma mislim, da je vprašanje, je, ja. A ti veš, da imaš ful fanov v Moravčah srček? Srček nazaj? Ne vem. Ne, realno ne vem. Pač tudi se mi zdi, da nimam še toliko veliko gledov, oziroma sploh ne bi rekla temu fanov. Mogoče ljudi, ki me poznajo, ne vem. Ampak ja. Sem pa vesela, kdo pride do mene, kakšna punca in mi reče, ja veš, da gledam tvoje videe, sem tako, o, hvala, lepo. Tako da ja, veliko mi pomeni, če pristopite do mene. Tako da ja, ne se bat.
Ja. Naslednje vprašanje, ki pa res ni vprašanje, jaz rajš ne bom. Po pa ne. In pa še zadnje vprašanje, oziroma last question, Logan Paul or Jake Paul? Okay, this debate, like, oh my god. I don't even watch these two YouTubers, so I wouldn't pick each one, I wouldn't pick anyone, not Jake, not Logan, because they were in a lot of scandals, so... But if I had to choose, I would probably pick Logan. I don't know why, maybe because he is older than Jake, I don't know, I don't watch them, so I seriously don't know. In mislim, da je to zdaj to. Ja. To je to. Hvala vsem, ki ste poslali vprašanje oziroma jih napisali na moj Instagram account. Še enkrat ne pozabite me followati, Lucija Brankar. Ne pozabite se naročiti na tale kanal. Klikate gumb subscribe, rdeč gumb ali pa gumb naroči. In pa seveda lajkate tale video, če vam je bil všeč. Spodaj pa komentirite še kakšno vprašanje, mogoče za kakšen naslednji Q&A ali karkoli. V glavnem, še enkrat hvala, ker ste gledali. Rada vas imam in pa se vidimo v mojem naslednjem videu. Ciao!